Živjo rokečki, kako ste? A živete v počitancah? No, jaz sem bila že na morju, pa veliko se zunaj na igrišču igram, pa tudi veliko treniram, da ne bom na pripravah crkala. Pa imam ene par vajc, kaj jih lahko skupaj delamo. Prvo, trebušnjaki. I'm the wolf's cat tumbling down.